Ali, po! Zasvečano otvoritev Olimpije ob 30-letnici osamosvojitve, pozdrav! Na desno! Pogodnim korakom. Na, prej! Praznovanje 30. obletnice samostojne države Slovenije smo tukaj na trgu v Lukovici posadili lipo. Lipa je simbol slovenstva in kot taka zraste v mogočno drevo in doseže visoko starost, kar ne nazadnje lahko simbolizira tudi naš Slovence kot klen narod. Želim, da jo zalivamo in čuvamo z dobrimi željami za našo skupnost. Ob takih praznikih, kot je, kot te čase praznujemo, se moramo osredotočiti na določene dogodke izpred 30 let. In spomin na te stvari nam prav pride slovensko drevo lipa. Pazimo na njo, kot pazimo na svojo državo, ki jo imamo, kajti državo je mogoče lažje pridobiti, kot pa obdržati. Pazimo na njo. Jaz bi pa to priliko izkoristil, da bi se zahvalil vsem svobodcem, ki so bili v tistih dneh pripravljeni in imeli pogum, da so šli v prve vrste in se borili za samostojno Slovenijo. Kot pravi moj predhodnik, naj se to nikoli več ne ponovi. Čuvajmo Slovenijo.